Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. Od 16. do 22. poteka Evropski teden mobilnosti, letošnji slogan so Varne poti. Vi pa ste tudi s projektom Pešpot spremljali otroke do šole že včeraj in tokrat in danes tudi. Res je, mi, bom rekel, smo se skupaj z osnovnimi šolami kar močno potrudili. Torej, na 4 osnovnih šolah se izvaja ta Pešbus, mi imenujemo. Tako da se predvsem te prvošolčki naučijo in seveda tudi ostali, ki so priključeni, prometnih predpisov, varnosti in pa seveda v nadaljevanju, da tudi sami opazujejo in s tem bojo v enem letu sigurno pridobili veliko znanja na tem področju. Moram pa reči, da nam pa letos ni uspel kolesarski izlet, ki ga imamo vedno dan brez avtomobila, kajti napovedano je bilo slabo vreme in smo to prireditev pač morali odpovedati. In celo jubilej 20. kolesarski izlet. Drži, bomo pač drugo leto prinesli notri. Po počitnicah se boste zbrali na redni seji občinskega sveta občine Radovljica prihodno sredo, na kateri boste obravnavali 10 točk. Lahko na kratko pregledava dnevni red. Ja, najbolj pomembne točke so pri, torej ena je čist kadrovska menjava člana, članice na Zavodu Turizem in Kultura. Torej bo od zdaj naprej članica sveta zavoda Aleša Mušič. Potem imamo pa zelo pomembne 3 predloge, torej druga branja iz prostorskega vidika, predvsem za kmetijo Jelenc v Podnartu, potem imamo za v Lescah, imenujemo za Trato, tudi predlog in pa tudi še tudi v Lescah na Lipcah, tako da sem zelo vesel, da smo zdaj v tem daljšem obdobju prišli do zaključne faze in sem prepričan, da bodo ti 3 dokumenti jutri tudi sprejeti. Medtem, ko se vse ostale točke tičejo, jih bomo pa potem po seji vam tudi posredovali. No, že kar nekaj let imate v občini Radovljica tudi prostoferja, ki je zelo dobrodošel tudi za vse tiste, ki nimajo svojih avtomobilov in potrebujejo prevoz, bodi si v trgovino, k zdravniku ali kam drugam. Res je, mi imamo ta prostofer od leta 2019. Imeli smo poslovni najem vozila električnega, manjšega, tokrat smo se pa odločili, da sami kupimo večje vozilo, više, predvsem zaradi starejših, da se lažje usedejo, vstopajo in zelo dober odziv je bil. Moram pohvaliti, da imamo tudi 11 šoferjev, ki upravljajo te prevoze, in pa, da se tudi število teh prevozov povečuje, predvsem v tem kontekstu do bolnišnic, do oddaljenejših krajev, seveda so pa vmes tudi krajše razdalje, lahko pa povem, da je avto praktično vsak dan zaseden in se je treba kar pravočasno najaviti, predvsem v tem kontekstu, če imajo kakšne preglede, ki so pa potem jih ne morejo z drugim terminom nadomeščati. No, ena izmed točk na dnevnem redu občinske seje v sredo pa je tudi povišanje cen v vzgojno-varstvenih zavodih. Ja, tukaj moram povedati, da je bila narejena revizija v vrtcu Radovljica, to se pravi v vseh vrtcih v občini in pač je bilo ugotovljeno, da bo treba ceno korigirati. Lahko povem, da ne bo drastično povišanje, da bo to od 6-8%, tako da bomo obrazložili tako svetnikom, svetnicam in pa vsem staršem preko vrtcev, da je to neizbežno, kajti vrtec ne more poslovati v rdečih številkah.
In kako se bodo svetniki odločili, pa bova poročala v prihodnem tednu po seji. Hvala lepa za pogovor. Drži, hvala lepa tudi vam.